V reciklarni, ki deluje v okviru društva Rokoroki, promovirajo ponovno uporabo predmetov, ki bi sicer romali med odpadke. V tem tednu so pripravili delavnice, na katerih si lahko udeleženci izdelajo torbe in vreče. S kamero smo ujeli učenke osnovne šole Toneta Pavčka iz Mene peči, ki so izdelovale torbice iz majic. Najprej si izberemo majico, jo odrežemo stran rokave, če so malo daljši, in na to prišijemo, da naredimo od spodaj dno. Potem pa okrasimo z okraski, ki se nam zdijo všeč in nastane lepa torbica. Na Mirnopeški šoli sicer že 6 let izvajajo dejavnost recikliranja. Obisk pri krožku je vsako leto večji, izdelki so zelo zanimivi, lepi. Vsako leto se predstavimo tudi na dnevu zemlje v Novem mestu, Stojnico, kjer so precej občudovani. Tako da mislim, da je to to, ker dekleta tudi izdelajo moderne reči, ki jih rade nosijo in pritegnejo s tem. Reciklarna v Novem mestu deluje 2 leti in predstavlja okoljevarstveni projekt. Na vseh področjih poskušamo udejanjati ta naš namen, to se pravi, da ne želimo puščati ogljični odtis s tem, da bi reči vozili od daleč, ampak so vsi ti predmeti, ki jih v reciklarni mogoče dobiti, so iz lokalnega okolja. Gre za podarjene izdelke in predmete. Najboljše je možno kupiti, slabši pa so namenjeni reciklaži, še dodaja.